Faraon, moj oče in moji bratje so prišli iz kanaanske dežele. S seboj so pripeljali ovce, koze, govedo in vse, kar imajo. Zdaj so v gošenski deželi. S čim se ukvarjate? Tvoji hlapci, faraon, pasejo živino, kakor naši očetje, ki so delali enako. Prišli smo, da bi kot tujci prebivali v tvoji deželi. Za živino ni nobene paše, zato lakota vedno bolj pesti kanaansko deželo. Jožef, Egipt ti je na voljo. V najboljšem delu dežele naj prebivajo tvoj oče in tvoji bratje. Naselijo naj se v gošenski deželi. Če poznaš med njimi sposobne ljudi, jih postavi za oskrbnike mojih čred. Hvala, moj gospodar. To je moj oče Jakob. Koliko let imaš? Let mojega življenja je 130. Mojih let je malo, a huda so bila. Vendar ne dosegajo let mojih očetov. Bodi dobrodošel z vsemi svojimi sinovi. Jožef je dal bratom v posest zemljo v najboljšem delu egiptovske dežele. Očetu in bratom je priskrbel kruha za vsakega po številu otrok. Čez nekaj časa so povedali Jožefu, da je oče bolan. Jožef vzame sinova s seboj. Oče, tvoj sin Jožef s sinovoma je prišel k tebi. Pomagajte mi, da sedem. Bog, pred čigar obličjem sta hodila moja očeta, Abraham in Izak. Bog, vse življenje moj pastir. Bog, ki me je varoval vsega hudega, naj blagoslovi tvoja sinova, naj živita varno v deželi in se namnožita, kakor ribe v morju. Oče Jakob. Oče Jakob je umrl. Naj počiva v miru. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Na zelenih pašnikih mi daje ležišče, k vodam počitka me vodi. Mojo dušo poživlja, vodi me po pravih potih zaradi svojega imena. Tudi če bi hodil v temni dolini, se ne bom bal hudega, ker si ti z menoj. Tvoja palica in tvoja gorjača sta mi v tolažbo. Pred mano pogrinjaš mizo v pričo mojih nasprotnikov. Z oljem mi maziliš glavo. Moja čaša je polna. Le dobrota in milost me bosta spremljala vse dni mojega življenja. In bival bom v Gospodovi hiši vsa leta brez konca. Ko je Jožef pokopal v kanaanski deželi očeta,
se je vrnil v Egipt z brati in z vsemi, ki jih je vzel s seboj. Da nam Jožef le ne bi vrnil, kar smo mu hudega storili. Pustite me, bom jaz govoril. Preden je oče umrl, nam je naročil: recite Jožefu, prosim, odpusti hudobijo svojih bratov in pregreho, ki so ti jo storili. Na kolena, bratje. Glej, Jožef, tvoji sužnji smo. Ne bojte se. Nisem Bog. Ne morem soditi. Proti meni ste hudo naklepali. Bog pa je iz tega storil dobro in veliko ljudi ohranil pri življenju. Zato se zdaj res nič ne bojte. Poskrbel bom za vas in za vaše otroke. Jožef je dočakal 110 let. Umreti bom moral. Bog bo skrbel za vas. Iz te dežele vas bo odpeljal v kraje, ki jih je obljubil Abrahamu, Izaku in Jakobu. Ko vas Bog odpelje, vzemite s seboj moje kosti. Prisezite mi to. Oči dvigam k goram. Odkot bo prišla moja pomoč? Pomoč mi pride od Gospoda, ki je ustvaril nebo in zemljo. Ne bo dopustil, da bi se opotekal. Tvoj varuh ne dremlje. Ne, nikakor ne dremlje. Nikakor ne spi Izraelov varuh. Gospod te bo varoval vsega hudega. Varoval bo tvoje življenje. Gospod bo varoval tvoje odhajanje in prihajanje. Od zdaj in na vse veke.